la prochaine, il donne le diplôme. Lipio je en tak lep primer, kako samo oskrba raste. Iz leta v leto smo vse boljši in močnejši in skozi bolj srečni, a ne, in skozi bolj se razumemo in tako, vse pa skozi lepši raste tudi pa tako. Na Lipio ne uporabljamo kemičnih sredstev sploh. Naše sobivanje z naravo, permakultura in tako naprej, se večinoma živi. No, tale naša samooskrba, se večino veste, ne uporabljamo. V sodelovanju z naravo smo lahko samooskrbni, drugače ne bo šlo. Tako da, če spomladi ni hrane, je dovolj hrane v naravo, zdaj je fanti so recimo dol po Vinči ujedol krompir, topinambura, ne, ki je bil še v lanskega leta. Koprive, če imaš pa regrat, to je bila redna hrana. Pa so preživeli, pa kakšen fižol še nisem. Pa enkrat in lončnica, enkrat je polpet, enkrat je omleta, solata. Skladico pa solata sem napisala. Možno ti še in še. Tako da, jaz bom sam nakratko od tega, kar jaz vem povedala, samo skrbo pomeni tudi to, da greš čim manjkrat v trgovino. Ali pa da greš v trgovino po tako stvari, ki jih v naravi ne moš dobiti, recimo sodo, bikarbono, težko naberemo, kakšne klinčke, zmlete za ustno nego. Glino za enkrat jaz še tudi hodam v lekarno iskati, ker je preočiščena, a ne pa sigurna za uporabo, vendar tudi to ni potrebno. Se, če jo fajn presušiš glino na zraku, recimo tale glino iz krede, na zraku presušena na soncu, pa se pa samo možno jo fajn zdrobi, dobiš prah in tudi ta glina je dobra za pit, čisto redu. Zdaj, zobne krtačke vam bom razdelila, ker cele so narejene z liske, tako se pozanimo. To bi pošarjamo, samo dan naprej. Evo, pa malo si podajte. Naprej, pa malo. Zobna krtačka takale je najboljša izdrena. Drenove so najboljše. Lesko se uporablja zato, ker lesko hitro rase in ne delamo take škode v naravi. Pri tej krtački skoraj ni potrebno, da uporabljamo zobno pasto. Nara Petrovič je živ primer človeka, ki jo že 10 let uporablja in 10 let hodi k zdravniku samo se pokazati na kontrolo. 20. maja bo v Radovnici, Nara Petrovič. Nara Petrovič, tudi en človek, ki se zelo dobro gre samo v skrbo. Tudi veliko posluje. Ljudska univerzija. V Radovnici, ja. 20. maja, no, to je tako lep predavanje. Ja. Pridite. Ja, tako. Tako da, kar se čistil tiče, skoraj ne potrebujemo, če imamo kis, ki si ga lahko tudi sami naredimo, sodo bikarbono za enkrat, če kupujemo. Drugač pa kis pa soda bikarbono, več se pa ne rad, vse pa imamo kombiniramo, ne. Krtačko, tele, kjer je obuljena, jo damo v usta in jo zobmi zmehčamo. Jo zobmi grizamo, pa jo prežečamo. In se bodo ščetine same naredile, ali pa takole zarežemo zobam, kakor da bi z nožem naredil krtačko. No in to krtačko je zelo priročna, posod jo bomo lahko sabo, po vsaki jedi si malo skrtače zube, prideš lepo med zube. Če pa nam ta krtačka slučajno ni dovolj, si lahko naredimo še zobno pasto, vas bom pa povabila, na konc bomo hitro eno zmešali. Ustno vodico za razkuževanje in proti vnetjem, jaz naredim kar iz mletih klinčkov. Lahko se naredi čaj ali pa se samo